Bližnjica Otona Župančiča je nastala pred 20 leti z združitvijo mestne, delavske ter pionirske knjižnice. To pa njihovih načrtov ni ustavilo. Pred 6 leti so odprli knjižnico Poljane, lani pa je v podhodu železniške postaje zaživela enota Kolodvor, ki deluje predvsem kot središče, kjer imajo uporabniki te enote možnost dostopa do interneta ter uporabe računalnikov. Enota je lahko zgled tudi v svetovnem merilu, saj ni veliko železniških postaj, ki bi omogočale tovrstno dejavnost. Vsi Otona Župančiča se zavedajo, da so pomembno kulturno in učno središče, skozi katerega gre vsak dan veliko ljudi vseh starosti, izobraz, stanu in poklicov, zato je vsaka enota razširila svojo dejavnost tudi na druga področja. Razvili so projekt Borze znanja in središča za mladinsko književnost. V mestni knjižnici imajo središče za mlade, kjer najdejo učenci in dijaki prostor za učenje ter učno pomoč. Delavska knjižnica gosti borzo znanja in borzo dela. Tu najdemo tudi ruski kotiček, v katerem lahko prelistamo rusko periodiko, rusko leposlovje ali si ogledamo ruski film. Kakšen je vpliv take ustanove na okolje, si ni težko predstavljati. Na vse zadnje ima kar 30.000 članov. Raje ne pomislimo, kam bi izpuhtel vsaj del njihovega časa, če ne bi bilo knjig, prijetnih prostorov, bogate ponudbe storitev in domiselnih knjižničarjev.